če ljudje dvomijo v vas, pojdite tako daleč, da jih ne slišite več. To inspirativno misel je nekoč zapisala Michelle Ruiz. Namen te misli je, da se premaknete naprej, da greste proti ciljem in sanjam, tudi če bojo ljudje vas vlekli proč od tega. Tudi če bojo drugi rekli, lej, to ni zate, tega ne smeš, to se ne da, to ni mogoče, dej, kaj si zmišljuješ, bodi normalen, bodi normalna. Pojdite naprej proti svojim ciljem in sanjam. Morda res, tako pravi Michelle, da greste tako daleč, da vas drugi ne bodo več videli in tudi, da jih vi njih ne boste več slišali. Torej, namen te inspirativne misli je, poslušajte srce, poslušajte sebe, poslušajte svoje srčne želje. Hvala, ker delite, komentirate, všečkate. Komaj čakam, da se vidimo na naslednji inspirativni misli.